Drage gledalke, dragi gledalci, dober večer. Pozdravljeni v oddaji Moja zgodba. Danes bi jo lahko sicer poimenovala kar popotovanje z Dupleka do Bruslja, pa da ne prehitevamo, rečimo iz Dupleka do županovanja, državnega sekretarja in kandidata na evropskih volitvah. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Povejte mi, na kateri točki se človek pravzaprav sploh odloči za politiko in kako je ta odločitev vplivala na vas? No, veste, najbolj zanimivo je, da vsi kupujete ta Duplek, ne, čeprav sem ponosen na njega, ampak star sem 58 let, od tega verjetno 50 let živim v Mariboru. Rojen sem v Mariboru na Vrtnarski ulici 26, živel sem prve dni, ko sem se rodil, sem živel tam, krščen sem v Magdaleni, tako da, ja, v zimici imam kmetijo in pol to povezujejo, Duplek, Maribor, kar je prav, nič narobe, ampak tudi od Dupleka ven, ko sem šel z organa za notranje zadeve v občino Duplek v službo, takrat je pač okoliščina bila takšna, da sem leta 96 kandidiral za poslanca in spomnim se, da 6. novembra leta 96 sem bil preizvoljen za poslanca v državni zbor. Te sem bil presenečenje. Na nek način sem takrat dobil 34,64%. Mislim, da sem imel tretji najboljši rezultat v Sloveniji in takrat sem bil najmlajši. No, ampak pri tem ste sicer bili policist, ne? Kako je torej vplivalo to, ko ste se podali v politiko? Verjetno je neka sprememba v življenju. Sveda. Glejte, ko si tam 14-15 let star, se odločiš za nek poklic. Jaz sem se odločil takrat za tacen. Bil policist na Vošnjakovi ena, policijska postaja ena, pol kriminalist od 90 do 95. Bančne rope sem preiskoval v Mariboru in v tej regiji, bančne poštne rope. Delal sem po težje premoženskih deliktih. Vojno preživel leta 91, bil aktiven znotraj slovenske policije v vojni. Pol pa vidiš, da tudi v policiji ni vse tako klapalo, kot bi moralo. Bolj, ko si delal, manj si bil vreden. In tisti, ki smo veliko delali, smo bili manj vredni. Tisti, ki so pa bolj politizirali takrat že v policiji, so bili več vredni. In pol je bila odločitev, da zapustim policijo, grem za tajnika. Takrat ni bilo direktorja občinskih uprav, za tajnika občinske uprave. V občino Duplek, leto dni pa par mesecev sem bil in pol tam sem se navdušil za politiko. No, pa kdo je bil prvi človek, recimo, če lahko rečeva, ki vas je navdušil za politiko? Župan občine Duplek, Janez Ribič. Velik del vašega življenja je torej zaznamovalo to županovanje v Mariboru. Kako se danes spominjate tistega obdobja? Veste, danes hodim ponosno po Mariboru, ko grem na trg Leona Štukla, ko se spomnim na Mariborsko gondolo, ko se spomnim, da vse, kar sem takrat obljubil v Mariboru, smo izpolnili, največji problem takrat je bilo, bi rekel, na dnevnem redu prerekanje v Mariboru zavetišče za živali, pa lutkovno gledališče. Ponosen sem, da smo lutkovno gledališče zgradili, dobili 7,5 milijona evrov. To je prelepo gledališče. Eno najlepših v tem delu, če izključimo Češko in Slovaško, kjer so zelo navdarjeni nad lutkovnimi gledališči. Pa ponosen sem, da mi je takrat uspelo, da smo zagotovili zavetišče za živali, da smo preselili Zrkovc na Tezno. Uspelo nam je, marsikaj druga še, ampak to sta dve taki točki, trg Leona Štukla, kjer je bilo otvoritev Evropske prestolnice kulture. Bili so dobri, slabi časi, bila gospodarska, ekonomska kriza, potrebno je to reševati. Zamislite si, jaz na morju, pa dobim obvestilo, padel je steber gondole, zimska sezona pred vrati, v 104 dnevih smo postavili komplet novo, čist novo. Mariborčani so bili takrat presenečeni, Zlata lisica je ostala. Danes sem pa žalosten, ko se spomnim na te naše uspehe, bil sem župan. Mariboru
smo zgradili novi stadion, nacionalne tekme slovenske reprezentance so se igrale v Mariboru, danes se ne igrajo več. Zlata lisico smo imeli vedno v Mariboru, če pa ni bilo snega, bila v Kranjski Gori. Zdaj sploh nimamo več, banko nam selijo v Ljubljano, pošto bi nam... Pomenili ste se te projekte, ki so se kar precej hitro odvili, tako kot... Tako, ampak pravim, takrat sem, na to sem ponosen, na ta drugi del, ki ga sedaj naštevam, sem pa na nek način razočaran ali pa žalosten, da se nam to dogaja v mesto. Zdaj me zanima, da vam je uspelo tako hitro te projekte izvesti. Koliko klicov ste mogli opraviti, recimo, kako pomemben je bil politični vpliv takrat? Bi lahko brez vsega tega prišli tako hitro do realizacije takšnih projektov? Veste, jaz sem bil, bi rekel, težki pogajalec. Če vam en primer povem, prijavili smo lutkovno gledališče, Minorite, pa in kup drugih projektov na razpis za evropska sredstva. Pa sem dobil odgovor, da nismo bili izbrani strani takratnega ministra Gjerkeža. Seveda sem znorel po telefonu in ga poslal, da ne mu rekel tam, kjer ni muh, vržen telefon dol, samo primera vem, kako to zgleda. In seveda se prijel za glav, kaj sem naredil ministra, sem nekam poslal. Ne? In se spomnim, da imam kolega na vladi, dr. Rada Genorja, ki je bil z levega političnega pola, kasneje tudi veleposlanik v Bruslu. Pokličem ga, Rado, naredil sem pizdarijo, kaj poslal sem ministra, dan ki ni mu, gledaj, mi imamo kulturno prestolnico Evrope, Minoriti z Carmino Slovenika, svetovno znanim pevskim zborom, je na 27. mesto po točkovanju, Hotinja vas, kulturni dom, pa na 7. mesto. Kdo je tu nor? In moram odkrito reči, čez... Je rekel, glih danes je seja vlade, bom spregovoril. Ob enih sem dobil klic za 6 projektov, da je prišlo do človeške napake in da so popravili odločbe, so prišle pozitivne. In to je en taki primer. Seveda, vedno, ko je bil Rado v Bruslu, poklical februarja, da gre kombi za Brusl, diplomatski, smo zbrali tukaj paleto botelk z našega vinorodnega okoliša, poslali na ambasado, ko je bil dan državnosti, praznik na ambasadi, so kelneri nalivali vino, vedno so dejali, spet pijemo na račun Kanglera in mestne občine Maribor. Na te botelke smo naredili nalepke mestne občine Maribor in na ta način smo tudi lobirali. To je pač en marketing, všeč kom ali ne, ampak tako se to dela. In Genorio nam je vedno stal ob strani pri nekaterih drugih projektih. V mojem času smo takrat z Moniko Kirbič, ki je bila z velikim znanjem dolgo časa direktorca strukturnih skladov, kasneje je vlada zamenjala, sem jo vzel v službo v mestno občino Maribor, projektno pisarno, in smo takrat 53 evropskih projektov realizirali in zaključili. In verjemte mi, če ne je bilo načelnika upravne enote v tistem obdobju Željka Vogrina in mene kot župana tudi medicinske fakultete ne bi bilo. Takrat je bilo razpis 40 milijonov evropskih sredstev za medicinsko fakulteto. To lahko potrdi takratni rektor gospod Rozman. Na zadnji dan smo dobili gradbeno dovoljenje, čez noč smo korespondenčno sejo mestnega sveta sklicali obvezno razlago prostorskega akta, da je Vogrin podpisal gradbeno dovoljenje, da smo lahko dobili 40 milijonov. Zadnji dan je minister, dva ministra za šolstvo in gospod Žagar podpisala pogodbo in čez drugi dan je postal minister, se spomnim, Gregor Golobič za visoko šolstvo, ki je to pogodbo za 40 milijonov, ki je Mariborska univerza dobila, želel razdreti. Vse je bilo vse legalno, zakonito, tako kot je treba. Ampak takrat smo vsi skupaj delali, ustvarili neko sinergijo in evo, medicinsko fakulteto imamo v mesto. Torej, številne pozitivne stvari, pa vendar ne morem mimo tega, da nekako so vas zaznamovali te radarji. Če bi vas danes nekdo vprašal, bi se še enkrat odločili za enako potezo, da ali ne? Glejte,
Tu je šlo za veliko politično igro, nisem bil jaz problem, pa ne Maribor, takrat je bil problem vlada Janeza Janše. Poglejte Zorana Jankovića danes v Ljubljani. Ima 50-krat več radarjev v Ljubljani, pa nihče ne protestira. Tam na nekaterih televizijih ga celo kuje v zvezde, da je poskrbel za varnost v Ljubljani, za promet. Tu so pa nekateri izkoristili slabo voljo ljudi, ne zaradi mene, zaradi gospodarske ekonomske krize. Nahujskali takrat, marsikatera nesreča bi bila preprečena. Tu v neposrednji bližini vašega studija, se spomnimo, so mariborski nogometaši se razbili. Zdaj nazadno pri na Gosposvetski cesti, na Rondojo, kjer je en pridivjal pa zbil pešca, na Ptujski cesti smrtna žrtev. Jaz mislim, da radarji so potrebni v nekem okolju. Ne vem, če bi drugače ravnal, vse tu ni bila dobena moja odločitev, to je bila odločitev mestnega sveta, tu niti eni zgodbi nisem sodeloval, to je bilo na sodišču vse dokazano. Proti meni so takrat peljali pač eno gonjo, 23-krat sem bil ovaden, 150 prič je bilo zaslišan in niti ena priča me ni bremenila. In žal, obžalujem ne stvari, ampak če postaviš pač radar, mogoče bi morali začeti postaviti radar nekje v bližini šole, vrtca, na ta način ljudi osveščati. Nihče pa se ne zaveda, da še danes nekdo privat, še danes, pa je minilo od mojega županovanja 13 ali 14 let, upravlja z mariborskimi semafori privat, od doma z enim kompjuterom, pa ne vem, koliko je pogodno, mogoče 400 tisoč evrov. In ta človek lahko samo stisne gumb in je Maribor. Jaz pa sem želel, da imamo kontrolno nadzorno sobo na Nigrado, da bo občina s temi semafori upravljala. In tile radarji so pač bili nadgradnja v teh kamerah, kjer je bilo zaradi varnosti pač so bila križišča pokrita. To se je zgodilo in pač žal. No, pa v teh časih, torej radarji, pa hišne preiskave, sodne obravnave, kako je takrat funkcionirala vaša družina? Zelo slabo. Komu pa je, da ti vjutro ob 6 pozvonijo, da te 4 dni limajo po medijih, veš, da nisi nič kriv, veš, da je vse zrežirano, ne moreš se braniti, 10 let hodiš na sodišče, lepo vas prosim, no. Niti eno kaznivo dejanje, jaz nisem bil obravnavan, da sem vam ali komu drugemu privatniku en evro, vse je bilo nepremožensko korist, edino, kar so mi očitali premožensko korist, Franc Kangler je utemeljeno osumljen storitve kaznivega dejanja goljofije po tem členu Evropske unije, s tem, ker naj bi izkoristil vpliv, moj vpliv, in mestni občini Maribor za lutkovno gledališče na škodo EU dobil 7.400.000 evrov iz Evrope. Pa hvala Bogu, da sem izkoristil svoj vpliv, 7.400.000 dobil za občino, ne za katerega privat, da smo lahko lutkovno gledališče naredili. Pa še to, je sodnica v Ljubljani, sploh me ni vabila na razgovor, kar zaključila zgodbo. Sem bil smejano zadevo, so premestili v Novo mesto, nisem bil vabljen, sodnica zaključila zadevo. Eno zadevo sem jaz v Engradcu, sodnica zaključila zadevo. Sem imel zadevo v Murski Soboti, enkrat sem bil vabljen, eno soočenje, je preskovalni sodnik rekel, ko smo pokazali papir, je to vaš podpis. Je rekel, ne, to ni moj podpis, čegav pa je, če ste vi vodil postopek, ne vem. Vse prirejeno, ponarejeno. In dokazano, me razumete? In žal od tega, da je ponarejeno, prirejeno, da je nekdo original iz mape na sodišču zmaknil, original raztrgo, pa drugega nodal, ki ga sodnik ni podpisal, tega doben časopis, dobena televizijska hiša do danes ni poročala. Pač žal tako imamo sistem. In je pa to edina resnica, črno na bele vam lahko pokažem, ko je to mariborsko sodišče varuho človekovih pravic priznalo. In doben ni objavil pisma mariborskega tožilca, ki je zapisal, da je pod velikimi pritiski, da pritiska na njega, da mora mene preganjati, da je šlo preko meje in naprej. Vse to vam lahko dam, pošljem, ampak verjemte mi, nihče do danes tistega pisma, ki ga je tožilec napisal, v zvezi z mojo zdelo, ni naredil in šlo je za čisti politični konstrukt. Pa vredo.
Priznali ste torej, da je precej slabo vplivalo vse skupaj na vašo družino. Kolikor mi je znano, celo niste šli na maturantski ples vaše hčerke v tistem obdobju. Bi lahko rekli, da je bilo zaradi takrašnjega dogajanja morda vaša hčerka pri odraščanju celo zakaj prikrajšana? Celo. Res. Kako ste je takrat kot oče stali ob strani? Veste, težki so ti občutki. Kako je torej danes, ko je vse to za vami, ste uspeli torej uspešno čez vse te težke situacije? Ja, živimo, delamo. Kaj pa vi osebno? Se borimo, tisto je mimo. Verjetno za dobenega otroka ni lepo, ko gre po ulici, gotov je, obešajo lutke po mostovih. Otroka smo dali šolati v Zagreb. Ni bilo mesta v Mariboru, da se šola. Ste se takrat vprašali na neki točki, zakaj mi je to potrebno? Ste razmišljali, da bi morda... Ne, zakaj je potrebno, da imamo tako gnilo družbo, taki pravni sistem, ki se zlorablja policija, tožilstvo, da z enim človekom obračunavajo. Jaz imam pravico v tej državi živeti pod enakimi pogoji kot vi in vsi ostali. In zakon mora za mene enako veljati kot za vse ostale. To se nihče ni vprašal. Je kdo protestiral, da so vesele lutke v Mariboru? Dobro vemo, kdo jih je obesil, kdo je plačal. Je kdo protestiral? Se kdo zgražal na tem? Nihče. Če pa kdo z desne strani samo besedo o meni malo drugače, pa je vse v luftu. Pa ste se na neki točki v tem času morda vprašali, je bolje, da se umaknem? Ali se... Komu, da dobijo še večjo veselje, da s tabo obračunajo, torej niste... da te pohodijo? Nikoli razmišljajo o tem, da bi morda izstopili iz politike. Pa zakaj bi? Komu na slugo? Glejte, jaz sem bil človek in se borim. In tudi glede na to, če bom... Glede na to, da kandidiram za evropskega poslanca, jaz sem naprej boril za Maribor, za Štajersko, za Slovenijo, ker se znam boriti, ker mi ni vseeno, kaj bo z mojim otrokom, pa mogoče z vašim vnukom, v mestu ali pa Sloveniji ali pa v Evropi. Torej, več kot 20 sodnih postopkov je padlo na sodišču. Vrnili ste se v politiko kot državni sekretar na notranjem ministrstvu, pa če bi primerjali takrat razliko med lokalno in državno politiko? Ja. Dost lažje mi je bilo biti državni sekretar. Poznal sem problematiko znotraj policije, dost sem se ukvarjal z ukrepe v zvezi s korono, blažil sem prehode na meje z Italijo pa na meje z Hrvaško. Na nek način sem delal vse, da bodo lahko slovenski državljani in drugi normalno prehajali v tistem obdobju mejo. Trudil sem se, da je policija dobila opremo, to vsi policisti vejo, največje opreme smo jim takrat zagotovili zaradi varnosti policistov in varnosti ljudi. Lažje je biti državni sekretar, kot pa župan drugega največjega mesta. Če si župan drugega največjega mesta, si vedno na udaru. Kakorkoli, tudi malega mesta si na udaru. Veliko krat smo slišali tudi tiste lubenice pa bale. Kako ob vsej te politiki pridelaš torej toliko lubenic, bal? Dejali so, da ste enormne zneske dobili za... To so čiste laži, ki jih je nekdo enkrat zapisal, mediji so jih pokupili. Imam kmetijo, tudi zdaj sem posadil za svoje potrebe lubenice. Torej ne drži, da bi to šlo za take ogromne... Ne drži. Glejte, jaz na sodišču sem... dokazal vso moje premoženje. Jaz sem edini politik v Sloveniji, ki imam sodno odločbo, sodbo pravno močno, da vso moje premoženje je zakonito. Kaj pa imamo od mojega premoženja? Dajte, no. Eno, solastnik enega stanovanja, pa ribiškega čolna na morju, pa solastnik enega apartmaja, pa kmetije. In za mojih 40 let delovne dobe je to, ne vem, skromno živim, ne vozim dragih avtomobilov, ne zapravljam, na morju hobotnice lovim rib, nalovim, več kot dol nesem, več domu prinesem, doma vse zredim od mesa do povrtnine. Živim tako kot povprečni državljan Republike Slovenije.
pa sem za nekatere moteč. Kako sem si kupil 40 let stari traktor, so me obravnali, dajte no. 40 let stari traktor, mene so drmali za 40 let stari traktor ljubljanskemu šerifu, če se smem tako izraditi, pa so odpisali 29 milijonov. Njega doben ni vprašal, kam si do 29 milijonov. Mene so pa spraševali, kak sem jaz lahko si zaslužil pri poslanski plači 5000 evrov, da sem si kupil traktor. Pa zakaj sem mojih čerki nakazal 500 evrov, ne 5000. Zakaj smo jih črki nakazal 500 evrov na transakcijski račun? Očitali pa so mi, da kritičnega dne, ko sem jej nakazal, nisem dvignil z mojega transakcijskega računa. To je bil moj greh. In to se je pisalo in drmalo. Meglilo se pa to, kar se dogaja v Ljubljani in v okolici Ljubljane. Če dotaknemo Maribora, ne? Pred kratkim ste dejali, da ima Maribor neko politično krizo. Kako torej trenutno ocenjujete stanje? Gledajte, res je, jasne. Edin politik na desnem političnem polu, ki sem izoblikovana politična osebnost z dolgoletno kilometrino. Koga imamo na levi strani? Dobenga. Nazadnje je bil Moge, v Rušah, Ljubo Germeč. Nimamo več ljudi, dobro, Arsenovič prej, da ni, gospod Arsenovič prej, da ni politik, da je podjetnik, kar če se župan je politična funkcija, ampak mi nimamo 5-6 dobrih kandidatov za ministre, za direktorje. Poglejte, kdo je direktor pošte, kdo je direktor holdinga. Sodo so nam ocelili. Mislim, kdo je direktor Elektro Maribor? Mi imamo univerzo v Mariboru, pa nas nekdo ne prepoznava, da imamo dovolj sposobnih ljudi v Mariboru, da lahko prevzamejo neke funkcije. Ne glede na politično stranko, ali z leve ali desne. No, ampak vseeno, da se vrneva nazaj na vas osebno. Če bi prevrteli čas nazaj, kaj bi izbrali? Bi bili raje še vedno policist, politik ali morda celo kmet? Zakaj bi se odločili? Za vse to, kar sem šel skozi, mi ni žal. Kmetujem honorarno, ne? Glede na kmetijo, ki je 7 hektarjev velika, ne? To za svoje potrebe, pa za prijatelje, pa tudi nekaj pujsov prodam. To ni skrivnost. Kot policist sem pomembno vlogo odigral leta 1991, da smo samostojni. Kot politik sem veliko storil za Maribor, kot župan, pa me morajo drugi oceniti. Lahko naštejem projekte. Rad bi videl enega mojstra v Sloveniji, ki bo rešil gondolo v 104 dnevih, ki bo, ne vem, obljube za vetišče za živalje rešil. Spomnim se pokojnega, bog mu da večni mir, gospoda Titičkoviča, ki je bil predsednik društva. Sem rekel, vzami škorne, prijem z avtom po tebe in smo šla na teren iskati lokacijo. Fizično smo šla iskati, ta problem moramo rešiti in sva ga rešila. Za vetišče za živalje imamo, zgradili smo ga, tam je. Sem človek od akcije in prakse, ne pustim se, da me kdo po domače povedano, da ne bom rekel kaj, ne, poslušam, ustvarjam dialog z levimi, desnimi. Glejte, Pahor je bil predsednik vlade SD-a. No, veste, kolikrat je on prišel do mene? Nenapovedano. Zakaj? Zato, ker je vedel, da znamo ustvarjati dialog. No, ampak kaj se lahko konkretno Maribor obeta od vas, kolikor postanete torej evropski poslanec? Nekdo bi morda rekel, še en politik, ki bo vlekel masno plačo, pozabil na Maribor. A lahko Maribor računa, da boste mariborskemu županu pomagali do evropskih sredstev, ne glede na to, da niste? Ne, gledajte, mi smo, naša svetniška skupina je vedno do zdaj bila konstruktivna, vedno smo mariborske projekte podprli, tudi OFEM proračun, nismo nasprotovali, da bi Maribor trpel, čeprav je gospod Arsenovič Trmast ne ustvarja dialoga z Svobodo, je skregan v mestnem svetu oziroma ni v koaliciji. In jaz odkrito povem, ko so volitve mimo, moraš delati z vsemi, z levimi in desnimi, vsemi, ki karkoli pomenijo v mesto. In jaz, če bom izvoljen, jaz sem prepričan, v to verjamem, pisarno, in to bo prva pisarna evropskega poslanca, bo v Mariboru. Zakaj bi morali biti v Ljubljani? To se lahko jaz izberem in jaz javno povem, večkrat sem povedal tudi danes, bom imel pisarno v Mariboru, ki bo odprta za vse politike in tudi druge državljane, podjetnike, ki kakorkoli želijo pridobiti informacijo, kje in na kakšen način lahko pride do evropskih projektov, do evropskega denarja, do evropskih spodbud v Evropi. In ta pisarna mora delovati. In tu je moja javna obveza. In tu ni debate. In
tudi Arsenovič, gospod Arsenovič to ve, da resno mislim in verjemte mi, karkoli sem jaz doslej dejal, se je to zgodilo, koliko sem je to možnost. Če smo obljubili, da bom naredil stadion ali pa Lutkovno, vse sem naredil, da smo ga naredili in ga tudi imamo. Hvala Bogi. Kakšne nasvete pa bi imeli za slovenske kmete? Morda celo pri pridelavi lubenic? Glejte, zdaj, veste, to je tak, ko vi omenjate te lubenice, malo na nek način lahko šikaniranja. Ne? Ali jaz vam povem, vzamte si čas, prijite tam po 1. augustu, pa si sami zberte z moje grede lubenico, pa jo stehtajte. V Ormožu je kar veliko njiv. Pa vzamte si čas, naslednji teden bo košnja pri meni, doma, ne, zamte si grable pa vile, boste lahko pograli tisto, kar z strojem ne bomo mogli zbalirati, pa boste sama lahko rekla, to je, ne vem, 50 ali 100 bal, in ne vem, zakaj, če imam en hektar pa pol travnika, ne bi smel tega pokositi pa to narediti. Nimam pa živine, nimam več osla doma, nimam konja, nimam avc, ki bi te bale porabil. Včasih odpelje seno Milan Novak, drugič pa odpelje seno Peter Vogrin. Zdaj bo kosil to nivo, glede na to, da, mislim, ta travnik, glede na to, da sem jaz pet v to pero Vogrin, tam sosednji kmet, sma kolega, za svoje bike, krave, kar je vredo. In če je to narobe? Torej, če boste veliko odsotni, sedaj, če vam uspe postati evropski poslanec, je za vašo kmetijo poskrbljeno. Kdo bo torej skrbel vse za to kupo? Jaz osebno. Torej, noben drug. Jaz osebno z mojim traktorjem. In za moje špargle, za tisti del lubenic, din, ki sem jih zdaj posadil, ne, jih lahko najdete lubenice, mislim, da sem dal na Instagram ali pa na Facebook, kako zgleda greda, črna folija, kaplično namakanje, pa sadike, ne, ker pogledajte Instagram ali pa Facebook, tu nekje sem objavil, se lahko prepričate, da je to resna stvar in strokovna, zato moraš biti strokovno malo tudi sposobljen, kaplično namakan in tudi kaplično gnojenje. Če želiš imeti 15 kilske lubenice, ne, pri meni zrastejo v zimici, pa tudi v Ormožu in drugod po hektar. Hektar lubenic je posajenih po 80 ton. Ena lubenica ima 15 kil. Iz ene sadike, ki jo posadite, dobiš 5 lubenic, med 10 pa 15 kil, pa si zračunite, od 5 ali pa 10 lubenic, koliko kilogramov lahko vi doma na vaši parceli pridelate. Malce na čas preganja, pa vseeno, kaj pa na svet za vse tiste, kako uresničiti hitro projekte, kot je vam uspelo, recimo gondolo v nekaj mesecih, kakšni so tisti na sveti? Verjeti moraš zgodbo, delati moraš za ljudi, ustvarjati moraš dialog, povezovati moraš ljudi za boljšo prihodnost, in za boljši jutri vseh, ki te kakorkoli obdajajo. Tisti, ki so dobri, pa kot tisti, ki so slabi. Tisti dan, ko si izvoljen kot politik za neko funkcijo, moraš pozabiti na volitve, moraš delati za naslednje volitve in moraš vse tiste, ki so bili za tebe in tiste, ki so bili proti tebi, povezati, združiti, da lahko ustvarjaš vse to, kar sem danes naštel. Jaz sem imel v 6 letih dobro koalicijo, niti ena točka mi v 6 letih ni padla na mestnem svetu, vse je bilo usklajeno in vse smo sprejeli. Gospod Kangler, kar ne rečem, najlepša hvala, da ste delili svojo življenjsko zgodbo z nami in pa vso srečo na prihajajočih volitvah. Hvala lepa. Hvala tudi vam, da ste bili ponovno v naši družbi. Vidimo se prihodnji četrtek, do takrat pa ostanite na BKTV.